projekt se imenuje Arheologija dinozavra. V tem projektu se učimo v bistvu, kako so dinozavri, spoznavamo, kako so dinozavri živeli, s čem so se prehranjevali, s čem so izumrli. Je pa razdeljena tri skupine. Prva je čisto opazovalni del, kjer se obiskovalci seznanijo z meritvami, grobim opisom, kaj so fosili. Potem položijo na bralno deščico, kjer vsaka kost skriva nekakšno informacijo o izumrtju, o prehrani, koliko so stari, kako so visoki, kdaj so živeli in tako naprej. Potem pa v tretjem delu je pa anatomija, kjer obiskovalci to prebrano kost prelepijo na določeno mesto, kamor spada. Drugi eksperiment se imenuje risanje zvokom, ki je bil predstavljen prejšnji mesec. Gre pa v bistvu za nekakšno simbiozo tonov in pa premikanja, kar pomeni, da vsak premik, ki ga obiskovalec s čopičem naredi, ta čopič prenese signal v računalnik in preko računalnika se sproži na točno določeni poziciji en ton. V bistvu gre kot prvo za nekako sproščanje, potem pridobivanje na orientaciji, ritmu, plesu in pa potem tudi preko izražanja ustvariti melodijo. Jaz sem že bila enkrat prej tu, pa si nisem nič pogledala. Danes sem si pa dejansko vzela čas in sem pogledala vse, kaj imajo in se mi zdi ful zanimivo, no. Res so mi vse stvari zanimive. Take, v bistvu so preproste, ne, iz vsakdanjega življenja, ko se zamisliš, ne. Ampak so pa res super, no. Tam pri, ko so te luči, ne, ti reflektori, ker če postaviš, ne vem, tri pravo kot na eno na drugo, te barna stekla, ne, da pač zmanjka luči, ne.